Torej, če bomo zvečer našim gledalcem dejali, da je nošenje mask v trgovskem centru recimo ali pa v gostinskem lokalu še naprej obvezno, bomo torej govorili resnico. Če tako piše v priporočilih. Morate prej priporočilo prebrati, preden boste to ljudem rekli. V katerih primerih mora posameznik nositi masko, ko gre v trgovino? A je maska v tem primeru obvezna? Bo kdo to nadzoroval? Ali gre za priporočilo? Še enkrat bom ponovil. Vsi ukrepi, ki jih je sprejela vlada do danes in niso bili preklicani, veljajo še naprej. Med njimi je tudi, so tudi ukrepi o frizerkah in tako naprej. Jaz vam težko razlagam, ker ne vem točno, natančno, kaj velja za trgovine, kaj velja za frizerke in tako naprej. Lahko vam povem, da ne ljudje preberejo priporočila, ne preberejo ukrepe, tako kot je že gospod Novina prej povedal, in ne se ravnajo po teh ukrepih. In je pa zelo težko v tem trenutku za to mizo komentirati toliko in toliko priporočil, ker jih ni mogoče vse v eni glavi imeti. Ali to pomeni, da se pri maskah ni pravzaprav spremenilo nič od prejšnjega tedna? Ničesar se ni spremenilo, kar je v priporočilih. Zato dajmo do nadaljnega upoštevati to, kar je bilo sprejeto in kar ni bilo preklicano. Se pravi, če prav razumem, je nošenje zaščitnih mask še vedno obvezno. Tako, kot je napisano v naših priporočilih, kajti naša priporočila s tem, ko jih je vlada in ko jih je tudi minister za zdravje v tem dokumentu dal kot pravilo, imajo zdaj tudi drugo vlogo. Niso samo priporočila, ampak so obveznost.